Ja, spoštovane in spoštovani, lepo pozdravljeni ponovno nazaj. Sliko smo zdaj vendarle v dvorani pred 5000 gledalci v Vojensu. Pred nami je torej druga tekma kvalifikacijskega turnirja za olimpijske igre v Sočiju 2014. In kot sem že prej dejal, je v moji družbi tudi danes Bojan Zajc, ki bo skrbel za taktično analizo tekme. Bojan, danes nas čaka morda najtežja tekma na turnirju. Tudi Danci so včeraj zmagali, premagali so Ukrajino z 2-0. So favoriti tudi zaradi domačega terena, igrajo zelo poseben slog hokeja, podoben skandinavskemu načinu in so za nas zelo neugodni, tako nekako kot Belorusi včeraj. Ja, vsekakor. Pozdravljeni, danes, seveda danes se nam obeta ena res ena velikih tekem, bi rekel, z velikim narekovajem velikih, ker tukaj danes vloga so olimpijske igre. V bistvu že z današnjo tekmo lahko rešimo, potrdimo svoje članstvo na olimpijskem turnirju v Sočiju. Seveda je pa do tega še zelo daleč. Danes smo v bistvu videli, koliko je ta Belorusija močna, ne? Ker je v bistvu v prvi tekmi dneva je odpihnila Ukrajino 6-0. To da še enkrat več podarek na našo včerajšnjo zmago. Eno res veliko zmago proti izredno močni ekipi. Ampak seveda, danes je treba to nadgraditi z zmago proti Danski. In s tem, se pravim, s tem bi že danes stvar rešili, potrdili svojo pot v Soči. Seveda pa ne bo to tako lahko. Vidimo, da so v dvorani je v bistvu cela to malo mesto, Vojens. Vsi so noter z dvorani, celo prebivalstvo. Tako da seveda publika je na domači strani, ampak sej, naši fanti so navajeni tudi tega pritiska. V bistvu je to najlepše za hokejista, ki je polna dvorana in tukaj mislim, da kakšne grozne prednosti zaradi tega Danci nimajo. Vemo, da Danci so včeraj igrali, so se zelo mučili z Ukrajino, ampak to danes ne pomeni nič, danes pomeni samo tale tekma in zdaj. Ta trenutek je treba pokazati, kdo je boljši in jaz verjamem, da bojo to naši fanti. In videli smo že njihovega najučinkovitejšega igralca z včerajšnje tekme, Fredrik Stolm, hokejist Malma, je včeraj zadel in še podal na tekmi, torej sodeloval je pri obeh zadetkih, medtem pa je na zaslonih že postava slovenske reprezentance za današnjo tekmo brez spremembe. V postavi Robert Kristan začenja v vratih, Gregorc, Robar, Jeglič, Tičar in Sabolič, prva peterka, Pretnar, Kranc, David Rodman, Marcel Rodman in Urbas, v drugi Tavžel, Pavlin, Razingar, Kopitar in Pajič, v tretji ter potem Kovačevič kot sedmi branilec ter Mušič, Pance in Golišič ter 13. napadalec Bašič. Danska reprezentanca bo danes nastopila v naslednji postavi. Tako kot včeraj bo tudi danes v vratih stal Frederik Andersen, še v lanski sezoni najboljši vratar švedske Elitserien. Zdaj pa na pragu preboja v ligo NHL. Prva peterka bo sestavljena iz izkušenih branilcev Daniela Nilsna in Stefana Lasna, potem pa tudi izkušeni napadalec Morten Green, pa Morten Madsen in Mats Christensen. To je prva peterka, druga Jensen, Hersby, pa še Niklas Jensen, Jakobsen in Hart. V tretji peterki bodo igrali Mats Bodker, Mats Christensen, Fredrik Storm, Patrik Bjorkstrand, Jesper Jensen, v četrti pa Rasmus Nilsen kot sedmi branilec, ter potem še štiri napadalci Lasse Lassen, Kirill Starkov, Thor Dressler in Morten Paulsen. To je ekipa, ki jo je švedski trener Per Beckman pripeljal na ta turnir oziroma prijavil na ta turnir. In Danci si seveda obetajo nastop na olimpijskih igrah, so namreč reprezentanca, ki ima pravzaprav najdaljše članstvo v IHF-u brez nastopa na olimpijskih igrah, kar je pravzaprav neke vrste svojevrsten uspeh. Od leta 1946 so že člani Mednarodne hokejske zveze, pa še niso nastopili na olimpijskih igrah. No in upajmo, da jim tudi letos to ne bo uspelo, oziroma da tudi prihodnje leto v Sočiju tam ne bodo nastopili. Ja, res je. V bistvu Danci, kot si že prej dejal, so v bistvu pravi predstavniki skandinavskega hokeja. Predvsem so zelo veliko neugodni za nasprotnika v neutralni tretjini, kjer hočejo tako iz svoje obrambne tretjine njihovi napadalci hitro krenejo napad in s tem raztegnejo, bi rekel, zelo nasprotno ekipo. Tam se pol veliko prostora dobi v srednji tretjini in seveda možnost za dobrega organiziranja napada. To je seveda tukaj bo predvsem podarek pri naših branilcev, bomo ga zelo paziti, da jim kdo ne zadrca v srednji tretjini za hrbet. To je njihova
v bistvu ta res nevarna igra spoti napadov. Danska sicer pogreša 6 NHL-ovcev, primerjavi Slovenijo 4 več. Filip Larsen, Lars Eller, Franz Nielsen, Peter Regin, Mikael Botker in Janik Hansen igrajo v ligi NHL. No, sicer pa je Danska najvišje rangirana reprezentanca med četverico, ki nastopa na tem turnirju. Na 12. mestu je trenutno 12. mestu jakostne lestvice, kar seveda pomeni veliko dobrih rezultatov v zadnjih letih. Namreč Danska je članica elitne divizije že zelo, zelo dolgo časa, z dobrim in načrtnim delom pa so pravzaprav tudi prišli na ta nivo. No, tekma se med tem začela. Slovenska reprezentanca igra v belih dresih, tako kot včeraj, Danci v rdečih. No, morda samo primerjava, za včerajšnjo tekmo tudi Belorusi so igrali v rdečih dresih, pa vemo, kako se je tekma končala. To, da podimo lepo po vrsti. Slovenija v prvem napadu, začenjamo s kar udarno peterko. Pičar Iglič in Sabolič so na ledu. In prvi prepovedani položaj. Rok Tičar je ostal na padalni tretjini. Sodniška četverka danes. Ove Lučke, ki je sodil že včerajšnjo tekmo, ter Švica Daniel Striker. Stranska sodnika pa Remi Asum in Emil Iletinen. Ja, jaz mislim, da bo danes upravljam naša ekipa verjetno podoben stil igrala, s tem, da bo malo več podarka v srednji tretjini, predvsem tudi sem rekel, branilci bojo mogli zelo paziti, kaj se dogaja z njihovim hrbtom. Danci med tem v prvem napadu, dobili so prvi sodniški met na tekmi. No, tule je že nekaj več prostora za protinapad, podaja pred gol Robert Kristan, pa s prvo obrambo. Protinapad Arsa Urbas. Včeraj se je izkazal z zadetkom, prvi gol na tekmi je pripadal prav njemu. Plošček je pri Pretnarju, Kranc. No, prestregel je med tem Hart, tako da Plošček je že pri slovenski reprezentanci. Leteče menjavi sta bili med tem upravljeni na obeh straneh. Kopitar po levi strani, tole je bila podaja pred gol. Potem dobro Tomaš Razingar. Plošček je pri Robertu Kristanu med tem, no. Slovenski čuvaj mreže je tule raje pokril, kot pa da bi prišlo do česa nepredvidljivega. Tole je zadnja priložnost danske reprezentance. Seveda, tukaj vidimo, da Danci bojo veliko bolj agresivno igrali na našo zadnjo linijo, podobno kot so Belorusi začeli po tistem vodstvu Slovenije 2-0 včeraj. Tako to, da danes tako pričakujemo celo tekmo od Dancev. Pa tole je nov napad danske reprezentance, pred golom je stal Jesper Jensen. Toda podaja je bila predalec zanj. Pa zaenkrat brez nevarnejšega poskusa proti slovenskim vratom Tavžal. Tavžal je uspešno izbil. Danci so včeraj precej pozno igrali tekmo proti Ukrajini, ob 20. uri se je začela in končala okrog 23. ure. Imeli so bistveno manj časa za počitek kot slovenska reprezentanca, kar bomo morda danes predvsem v zaključni fazi ključnega pomena, vendar motiv olimpijskih iger je zagotovo velik in verjamemo, da tudi utrujenost danes ne bo prisotna ne pri enih, ne pri drugih. Kovačevič. Seveda, danes ni nihče utrujen, obe ekipe sta zmagali in vsta kakšne danes vložek, tako da ni govora kakšne utrujenosti, tukaj adrenalin dela 100 na uro, tako da ni problema glede tega. To je že Goličič v kotu. Goličič, Mušič in Pance so na ledu. Danci so se med tem ubranili, tretja minuta prve tretjine se je začela nič proti nič. Je na tekmi med Slovenijo in Dansko. Goličič ni prišel do ploščka, Danci organizirajo nov napad iz svoje tretjine. Prišli so do ploščka, Lasen. Tudi zdaj le ponovno Štefan Lasen. Pa Robar po ogradi. Tudi le do napadalcev danske reprezentance. Streljal je Morten Green in meril nenatančno. Pa proti napad Slovenije. Streljal je, tole je priložnost za Jegliča. Streljal je pred tem Sabolič. Tudi je bila prva večja priložnost tudi za slovensko reprezentanco. Jeglič je pred golom.
Pa še strel Robarja in odbija vratar Frederik Andersen. No, prvi slovenski napad, ki je tako dobro igral že včeraj, je zdaj le zapretil, podaja proti Saboliću pred gol. Le ponovno Jeglič, pa Sabolić, pred golom je že Tičar, podaja proti Jegliću. Pa Gregorc lepo je počakal za strel in obramba Andersna. Odličen napad naše prve trojke, res so jih lepo zavrteli Danci v njihovi tretjini. Dobro si blokirajo tudi, omogočajo si lažji prehod, vsi trije so zelo dobri in zelo moči napako in vidimo, da smo imeli Danci velike probleme. Tole še enkrat zadnji strel, Gregorca lepo je počakal, da se je Rasmus Nilsen, branilec danske reprezentance, vrgal po tleh. Skušal njegov stril blokirati, odpeljal se je mimo. Gregorc pa je prišel do neoviranega strila. Danska med tem v novem napadu. Po levi strani naprej je podal Hart. No, tam je že Pretnar ob ogradi. No, ponovno brez strela danski reprezentanti. Dal si je naprej David Rodman, na drugi strani je že Urbas. Tokrat je bil Kristensen uspešnejši, to da plošček je že za golom pri Marcelu Rodmanu. Ja, tole priložnost za Urbasa. Ja, blokiran strel. Danci gredo proti napad, no prav daleč niso prišli, gredo na menjavo. Peta minuta, prve tretjine med tem že teče. Nič proti nič, še vedno Vojensu. Zaenkrat vidimo, Slovenija spet igra zelo agresivno. Ima večjo kontrolo, bi rekel, na igrišču. Tudi več šans smo se ustvarili in sam tako moramo nadaljevati. Tokrat je plošček Frederik Andersen zadržal. Tule je visoki vratar, 193 cm, meril višino Andersen. Gre za izjemnega talenta, ki se počasi prebija tudi v najmočnejšo ligo na svetu, torej v ligo NKL. Lani v švedski elitni ligi je dokazal, da gre za izvrstnega vratarja. Tam je bil najuspešnejši po odstotku branjenih strelov, ker 94% je bil na koncu sezone. No, Danci pa medtem v novem napadu. Lepo preigravanje, tudi dobro je bila postavljena ponovno obramba. Jesper Jensen je preigraval. Pri ploščku je Paulin je podal daleč naprej, brez prepovedanega dolgega strela, pravijo sodniki. No, poleg tega, da je danski golman velik 193 cm, ima tudi ogromnih 112 kg za vratarja. Verjetno so to v glavnem mišice, tako da je res veliko, velika gmota tukaj v golu stoji in že z tega aspekta je malo težji gol zadeti, ampak naši boj najdu pot do tega. No, Mušić je zdaj lepo skušal strelom na prvo vratnico in Andersen je plošček ponovno zadržal. Ja, že včeraj je bil Andersen eden glavnih junakov za zmago Danske, 22 obramb na koncu zbral, zaklenil svoja vrata, ker je seveda za vratarja zelo pomembno, kako začne določeno tekmovanje. Prva tekma. Ja, vsekakor je najboljše začeti brez sprejetega gola. V bistvu vsako tekmo. Dejstvo pa, da take olimpijski turnir, seveda, da to še dodatno samo zavest. In ja, seveda, oni so nakurjeni, naši so napaljeni. Danes bo res, mislim, ena velika bitka po celom ledu. Rok Tičar v buliju s kapetanom Mortenom Grenom. Tokrat je bil danski kapetan uspešnejši. Danci svoje tretjine začenjajo nov napad. No, to, da končal se je s prepovedanim dolgim strelom, igra se seli pred danska vrata. Tole je Blaž Gregorc včeraj odigral odlično tekmo v obrambi, tako kot tudi ostali fantje. No, pri prejšnji akciji smo videli takoj reakcijo naše, bi rekel, obrnili smo igro, čim so imeli Danci pak pod kontrolo, so se naši pomotili malenkost nazaj, tukaj zgostili srednjo tretjino in to mislim, da je prava pot, ker to sem rekel, oni so Danci zelo radi raztegnejo. Nevarno je bilo tole pred golom, pa še vedno je nevarno, priložnost za Sabolić, pa Jeglič tam bila pred golom, ja in na koncu je igra vendarle prekinjena. Zelo blizu bilo tole. Izjemna priložnost. V šesti minuti prve tretjine. Mislim, da je celo nekdo Jegliča potegnil za rokav. Nisem dobro videl, ampak... No, tule še enkrat. Sam pred golom. Tičar je podal proti Saboliću, no tule je... Ja. Ja, Jegliču ni uspelo zadeti ploščka pred golom. Prav, ja, škoda. Tule je odlično, Andersen ponovno obranil. Tule je bila zares gromozanska priložnost. Za prvo vodstvo na tekmi.
Obe ekipi sta med tem že menjali. Drugi napad, Bratov Rodman in Jana Urba se je zdaj le na ledu. Kar hitre menjave v slovenski reprezentanci, nova priložnost med tem, podaja pred gol in do zaključnega strela naši niso prišli. Toda še vedno je nevarno, tam je Marcel Rodman, podal je proti Urbasu. Ja, padel je Marcel Rodman, posredoval je Mats Kristensen in plošček je v srednji tretjini. Zaenkrat super igra naših spet, trenutno dominirajo na ledu, vidimo same šanse. Zdaj tako naprej, fanti. 8 strelov na gol. V prvih 6 minutah. To je ogromno. Kranc je medtem prišel do ploščka v srednji tretjini. No, zdaj ga je prepustil. Ali pa izgubil. Danci so prišli do njega. In Bodker začenja nov napad. Plošček je že na drugi strani. No, pritiska na naše branilce tokrat ni bilo. Paulin menjava na danski strani. Je imela medtem že opravljena. Dolga podaja naprej. Proti Kopitarju. Za golom je bil tudi Pajič, pri ploščku pa je Nilsen. Daniel Nilsen. Na veliko prostora na desni strani in mimo. Robert Kristan je odbil. Tole je bila velika priložnost za dansko reprezentanco. Ja, videl smo, kako so Danci takoj navarni. Takoj se je pokazala šansa za strel in Ja, od roke, od desne roke, od desnice Roberta Kristana se je plošček odbil mimo gola. Torej tudi nekaj sreče na naši strani v 8. minuti. Danes vse rabimo. Videli smo, seveda je bil zelo neugoden strel zdrsanja. To je zelo v bistvu težko golno reagirati. En najbolj navarni strel, ko v bistvu res v trenutku sprožiš in ja, kar navarni bilo. A na ledu je trenutno slovenski četrti napad, tudi včeraj Matjaž Kopitar vse 4 napade uporabljal celotno tekmo, ker je seveda veliko bolje, vsi napadi, vsi igralci ostanejo sveži do konca tekme za tisti zaključek, no in včeraj se je prav zaključek tekme izkazal za najbolj ključnega. Na koncu, ko smo vodili za 2 gola, je bilo potrebno zdržati vse pritiske beloruske reprezentance in takrat smo potrebovali vse 4 napade. Seveda ta odločitev je pravilna, tukaj je zelo hitra frekvenca menjav, kratke smene, igralci so spočiti, dajo vse lahko od sebe na ledu, ni nobene trudnosti. A tole je bil poskus Sambolića in no, obramba Andersna. Ja, še naprej, dobro, poskušamo veliko, streljamo veliko, kar je seveda dobro, kakšen strel bo že končal v golu, to je jasno. Dober nalet je bil tukaj Bodiček Žiga Panceta. Dobre zastav igralca v neutralni tretjini. A še en dobljen sodniški met v napadalni tretjini. Streljal je Gregorc. Za golom je že Jeglič. Danci pa začenja nov napad. Morten Madsen. V napadalno tretjino prvi pri plošku je bil Mitja Robar. Na modri črti že Bodker. Tu je ponovno Jeglič proti Robarju. A in Tičar umirja. No, Tičar je med tem izgubil plošek, toda ta je že pri Robarju. Vse se je dobro izteklo, lepo so umirili slovenski reprezentanti, ki so med tem že odrsali na menjavo. Na led prihaja drugi napad. Hitra podaja Marcela Rodmana na levo stran, David Rodman, strel Rodmana mimo. To je že Marcel Rodman. No, Danci so se ponovno obranili in Nilsen. Napačna podaja v srednji tretjini. A takoj podaja Kranca naprej. Je ponovno pri plošku. Zdaj le je preigral Aleš Kranc. Pa še en strel Dancev. In ponovno na pravem mestu Robert Kristan. Za golom je Pretnar. Lepo se je zagradil Pretnar. Ta plošček še vedno ostaja za slovenskim golom. No, pri njem je zdaj Niklas Hart. Podaja je šla proti Jensnu. Še vedno Jensen, padel je Jensen, brez prekrška. Danci so zdaj le postavili napad v slovenski tretjini. Podaja pred gol in ponovno Kristan na pravem mestu. Ja, videl smo en dober napad Dancov, zdaj predvsem se je videl prej, ko so naši dobro zastavljajo. Njihov igralec v srednji tretjini res nimajo, so naši veliko boljši. Čim pa se nadi kakšna malo slabša podaja, oni takoj krenijo napad. Trije in takrat pa so zelo nevarni.
Polovica prve tretjine je mimo, brez zadetkov še vedno v Vojensu. Nič proti nič. Kar je zaenkrat dobro, dlje ko bomo držali ugoden rezultat. Bolj nervozni bodo tudi Danci, ki seveda želijo zmagati na tej tekmi. Nov poskus Dancov je tole bil, prodaril je Jesper Jensen. Ponovno je odbil Robert Kristan Tavžal ob ogradi. Zdaj drži prostor. No in prva izključitev. Prva izključitev na slovenski strani. Mislim, da bo moral Pajić na klop za kaznovane. No. Tudi nekaj prerivanja. Patrik Bjorkstrand je tole. Hokejist More. Ja, naši so za enkrat na turniru zelo dobro zdržali ta z igralcem manj. Dobro so se branili in upam, da bo tudi danes tako. Danci prvič danes torej z igralcem več na ledeni ploskvi. Ja, Pajić je prvi izključeni hokejist na slovenski strani. No. Na klopi za kaznovanje pa je tudi Gašper Kopitar. No, tole je bilo pa zelo, bi rekel, zelo rigorozno. V bistvu ni ne zgledal kakšen hud prekršek. Že ja, lahko da je dobil tudi 10 minut kazni, poleg 2 minut, ja, zaradi naleta skrta. Ja. Ampak se pravi, ni zgledal nič hudega. Že tako smo imeli malo presenečen, da bi sploh prekršek. Tole, da... Torej Pajića v prvi tretjini ne bomo več videli. Slovenija pa 2 minuti z igralcem manj na ledu. Danci so hitro postavili, takoj poskusili s podajo pred slovenski gol. Šel je plošček iz tretjine Mortenu Grenu. A potem še slaba podaja Maca Kristensna. Tako je zraven pridrsal Mušić. Onda Danci zaenkrat dobro držijo plošček v napadalni tretjini. 40 sekund kazni je med tem že minilo. Prvi pri ploščku bo Pavlin. A ni mu uspelo izbiti. A podaja na drugo stran zelo tvegano. Proti Ninsnu je šla. Bravo. Ja, pa odlično potem v obrambi slovenske reprezentance. Polovica kazni je že mimo. Odlično, odlično so se branili naši. Nilsen čaka tudi na menjavo na danski strani. Potem bo zamenjal tudi sam. Dobrih 8 minut je še ostalo do konca prve tretjine. Pa prestrežena podaja. Toda Danci so vendarle prišli do ploščke in že drsejo v napadalno tretjino. Toda so v manjšini. Žiga Jeglice zaustavil za golom. Zdaj ne bomo lahko izbili. Ja, in to smo uspešno tudi naredili. 35 sekund. Kazni še Roku Pajiću. Tisti 2 minuti boste potem menili. No, on mora presedeti še 10 minut. Gašper Kopitar pa bo zadrsal potem na led. No, še lepo preigravanje, Kristan odbija in na koncu ni bilo nič iz te akcije. Ja, tole je bilo kar nevarno, videli smo, ko je sam udrsal. Ja, Jesper Jensen je takole slalomiral, no Robert Kristan pa se ni dal premagati. Vidimo, da je Marcel Rodman je padla palca z rok in seveda, brez palca težko kaj narediš. Pa še teh nekaj sekund je potrebno zdržati. In prvič, danes se bomo uspešno obranili v igri z igralcema na ledu. Toda ni še konec, ni se še vrnil Kopitar na led. Zin zdajle se je. Slovenska reprezentanca je v polni postavi. No, Danci pa še vedno pritiskajo. Še strel in Kristan dvakrat uspešen. 2 odlični obrambi Roberta Kristana. Pavlin. Tam pokriva prostor. Pred golom poskušal je iz obrata Starkov. Oziroma Danci še vedno poskušajo. Kristensen je pri plošku ob ogradi. No pa Tavža lepo za gol in zdaj le lahko rečemo, dokončno obranili smo se. Ja, seveda, eni isti igralci ponovadi, v bistvu imaš pripravljene ponovadi 2 formacije za branje in tukaj je eni isti igralci skozi branje, seveda pride malo več do utrujenosti, ampak naši so odlično se odbranili. Zelo agresivno igral, ko niso bili 100% napako Danci in videli smo, da razne ene šanse niso imeli kakšnih hudih izglednih krilj. Videli smo strel Kranca, pa še strel Pretnarja, pokrit je bil Andersen. Toda plošček je zadel Daniela Nilsna v nogo. Danci med tem v novem napadu. Toda tam je Kranc poskušal takoj izbiti.
Zelo se odbija danes, tale Ploščak poskakuje. Nekako noče ostati na palici. David Rodman prepustil je Krancu, pa Urbas brez ofsajda, lepa podaja na drugo stran, škoda, ker podaja ni prišla do Aleša Kranca. A Robert Kristan do nove obrambe. Igra je ponovno prekinjena. Še 6 minut pa ostaja do konca prve tretjine. Spravo za naše, za enkrat naši so veliko boljši nasprotnik spet. Edine šanse so imeli danci tamle iz, na powerplay, drugače naši veliko več šans izglednih. Dosti ogrožimo danska vrata, tako da sam isto moramo naprej igrati. No, Jakobsen je dobil tale buri. Plošček je že prijez pri Jensnu, no, Mušič ga je dobil in podal naprej proti Razingarju. A še en blokiran, še tokrat prestrižena podaja Tavžlja. In proti napadu so že slovenski reprezentanti, oziroma Pance je podal proti Razingarju. No, tam je še vedno Pance, ki pa potem do Ploščka ni prišel. Robar. Ja, malce bo premešan, najverjetno je ta tretji napad, zdaj ob odsotnosti Roka Pajiča. Razingar je poskušal strelom z razdalje, Ploščak ostaja v danski tretjini, Razingar je lepo čakal pred golom, onda tam podaje ni dobil, Rok Tičar Ploščka ni uspel zaustaviti. Danci zdaj čakajo na dokončno upravljeno menjavo, Mats Botker začenja napad za gola. A po levi strani pobegnil je Bjergstrand. Ploščak je v srednji tretjini, a dobil ga je Sabolič. Sabolič je močan hokejist. No, da tokrat je malce zmanjkalo za podajo proti Tičarju. Lahko bi tudi piskal viranje, tukaj je bil sem, da ga je ubil Saboliča. A tole je nevarno. Podaja Tičarja ni prišla do Saboliča pred gol, pa še ena podaja Pretnarja. V sredino tule že Botker. Sicer pa v prvi tretjini lahko rečeva malo prekinitev, zelo tekoča igra in pa kar nekaj lepih akcij na eni in drugi strani. Ja, seveda, tukaj boji igrajo previdno dosti, veliko koncentrirano obrambi, s čimer napad, ampak se pravim, naši imajo zaenkrat iniciativo in prvi tretjino so trenutno boljši nasprotniki. Brata Rodman in Urba so na ledu, tole je nevarno, pred vrati Roberta Kristana. Ja, vse se je dobro izteklo, Urbas pregrava, ja, pobegnil je Jan Urbas. To da nimo uspelo priti mimo Nilsna. Pa še ena priložnost za slovensko reprezentanco, Urbas. Urbas pred gol in Andersen s težavami odbija. Ja, 4 minute so še ostale do konca druge tretjine. Tam je Marcel Rodman uviral branilce pri začetku novega napada. David Rodman je takoj podal nazaj za gol. Ponovno Marcel Rodman proti Davidu, tam je Nilsen. In Ploščak je ponovno pri slovenskih reprezentantih. Spet je bila ena dobra akcija naše ekipe. Videli se takoj, ko nimajo danci 100% pod kontrolo naši, grejo z dvemi dol igralci in v glavnem dobijo te dvoboje in videli smo spet ene dobro akcijo. No, tule je Mušič. Mušiču je Ploščak malce ušel. Eno je spel podati za gol. Preden mu je pobegnil iz napadalne tretjine, no zdaj so danci sami izbili brez prepovedanega dolgega strela, tu je že Gregorc. Podaja proti Pancetu. Skoraj da je Goličič prestregal tole podajo. Ja, pa zdaj je priložnost za Tičarja. In brani Andersen. Robar. Zaustavljen je bil ob ogradi, Mitja Robar. Pa še ena nenatančna podaja dancev. Gregorc. Tokrat Sabolič poskuša po desni strani, pobegnil je Hersbil. Pa Tičar. No, to, da to je bila podaja v prazno. Hitro teče čas, v prvi tretjini še 2 minuti ostajata do konca. Nič proti nič, še vedno v Vojensu na tekmi med Slovenijo in Dansko. Nov napad začenja Jeglič. Še vedno žiga Jeglič, prišel je prek modre črte. No, da Ploščak takoj izgubil. Lepo so ga danci zaprli. In zdaj so že v nove napadu. To, da Ploščak so izgubili in to je priložnost za Slovenijo. Strelin mimo! Žigaj. Ne, tole je bil Jan Urbas.
Jan Urbas je imel izjemno priložnost. Odlično, odlično je v bistvu prebral igro tudi v obrambni tretjini. Videli smo, kako je prestregal plošček in vidimo, kako je on močan tukaj. Ko on krene kar proti golu s to svojo težo in višino, je težko ostalo. Škoda, škoda, ker mislim, nisem videl celo, mislim, da celo gol na celo malo brani. Ja, še ena izjemna priložnost za slovensko reprezentanco, kar nekaj smo jih že imeli v prvi tretjini. Škoda le, ker nismo zadeli, da priložnosti bo še dovolj. Zdaj je potrebno paziti na tale danski napad. A bilo je nevarno in Robert Kristan ponovno brani. Uf, kako, je bliz, kako blizu je bilo tole. Morten Poulsen je bil pred golom. Ja, seveda, golmi smo se že včeraj pogovarjali, so zelo, zelo dobri na tem turnirju. In navodila imajo vsi igralci, da seveda čim več delajo prometa pred golmen, da golmen ne vidi tega strela in zdaj bo res navaren. Ja. No, še en dobljen sodniški med slovenske reprezentance. Tole je podaja proti Jegliču. Jegliču napadalno tretjino. Danci ponovno izbijajo, daleč na drugo stran in to bo prepovedani dolgi strel. Na igra se seni zdaj pred danska vrata. Je Matjaž Kopitar zdaj poskuša takoj s prvim napadom. Prvi, drugi, prvi napad. V zadnjih nekaj minutah morda na tisti vodilni zadetek. Ja, seveda, to je del taktike, seveda, hočeš svoje najboljše igralce čim večkrat dati, dejstvo, da je prej igral na štiri linije konstantno, razen seveda na Killingu. In seveda, tako samo stopnjuje pritisk na dansko zadnjo linijo in zaenkrat pravim zelo uspešno, manjka sam še pika na i. Ja, nekaj prerivanja ponovno pred danskim golom, tole je bila bolj podaja Gregorca proti Jegliču. Ki se je lepo odkril, pa je na koncu je Andersen tudi lepo pokril. Ja, v bistvu zelo, zelo pametna poteza Gregorca. Videli smo, da je proti njemu drsa igralcu v liniji strela. On je to dobro videl in še enkrat, evo, od ograde. Podobna podaja. On tam je Rok Tičar spotaknil enega od dancev. Brez prekrška še nevaren strel in Andersen odbija. Gregorc pred gol. Jeglič še vedno drži plošček, no zdaj le mu je všel. Toda uspel ga je obdržati v tretjini. Zadnja minuta prve tretjine se je med tem začela. Plošček je pri Jegliču, ki po ogradi podaja proti Saboliču. Tu je bil oddancev Thor Dressler. A toda slovenska reprezentanca se je ponovno dobro obranila priložnost za menjavo. Še pol minute. Jensen. Igra v srednji tretjini. Še 15 sekund do konca prve tretjine. Plošček je pri Krancu. A dolga podaja brez prepovedanega dolgega strela. Tam se je plošček dotaknil Jensna. A morda še priložno za strel. Rodman na modro črto. Zmanjkalo je časa, škoda. Dobre, nič dobre. Proti nič. Po prvi tretjini je dober rezultat. Rezultat, ki seveda daje mnogo možnosti eni in druge reprezentanci, veseli pa igra. Ja, vsekakor mislim, da smo boljši bili nasprotnik v prvi tretjini. Predvsem se mi zdi, da so naši igralci nekoliko bolj sveže delujejo na ledu kot danci. In verjamem, da bomo še stopnjevali tempo in še enkrat veliko več smo imeli priložnosti kot danci. In s časoma bo tudi kakšen odpadu, to kar si čakamo. No, v prvi tretjini zaenkrat vse dobro, nič proti nič. V Vojensu po prvi tretjini med Slovenijo in Dansko. Gremo na odmor, čez približno 15 minut pa se ponovno slišimo. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji hokeja na ledu, ponovno lepo pozdravljeni. Sliko smo v Vojensu na Danskem in pred nami je druga tretjina, drugo dejanje današnje tekme med Slovenijo in Dansko. To je druga tekma za obe reprezentanci. Danes je Belorusija že premagala Ukrajino s 6-0. To je prvi rezultat, torej današnjega dne. No, s tem Slovenija seveda ostaja na prvem mestu v skupini. Danska je na drugem mestu s slabšo gol razliko oziroma z manj doseženimi zadetki. Belorusi so s temi tremi točkami tretji in Ukrajinci z dvema porazoma četrti brez možnosti za nastop na olimpijskih igrah, medtem ko imajo
prve tri reprezentance še možnosti za nastop v Sočiju 2014. Nič proti nič je rezultat po prvih 20 minutah, drugih 20 je pred nami. No, med odmorom sva se z Bojanom malce pogovarjala o igri Dancev in moram priznati, da so kar malce negativno bila presenečena nad tempom, ki so ga prikazali v prvi tretjini. Ja, kaj ne rečem, morda so Danci malo z velikimi očmi gledali včeraj, ko smo premagali ekipo Belorusije, sploh, ko se danes pred to tekmo je bila tekma Belorusija-Ukrajina. Videl so, kako so Belorusi v bistvu odpihnili ekipo Ukrajine z ledu, oni so se včeraj zelo matali in verjetno je tudi to malo pripomogli, da so še z malo večjim rešpektom sli pred našim igrati. Ampak se pravim, mi smo odlično igrali to prvo tretjino, isto moramo zdaj nadaljevati, šansa bo prej slej prišla spet, važno je, da dobro odigramo v obrambi in to je v bistvu ključ do uspeha. No, po drugi strani pa ravno to, igra slovenske reprezentance je bila v prvi tretjini ponovno dobra, tako kot proti Belorusi, imeli smo tudi proti Belorusom samo zelo, zelo majhno obdobje, zelo kratko obdobje tistih slabših trenutkov, ko smo tudi dobili oba gola, sicer pa smo zelo konstantno odigrali celotno tekmo. Ja, seveda, Belorusi so včeraj po dva proti nič videli, da je vrag vzel šalo in res so stopili na plin, bi rekel, zelo agresivno igrali, zelo hitro je zonačal. Hvala Bogu je potem na sceno sto poraza, naredil je en odličen predor, bil podrt in odlično skoristil penalti. Druga tretjina se bo začela, Slovenija bo začela z udarno petorko s prvim napadom. Samo eno izključitev smo videli v prvi tretjini, Rok Pajić je dobil za nalet iz hrbta 2+10 minut kazni. 10 minut bo moral še odsedeti do konca, tisti dve minuti sta med tem že minili in uspešno smo obranili tudi prvi penalti kill na tekmi in obdržali obenem rezultat nič proti nič. Ja, mislim, da bi ta prekršek Roka Pajića zelo, zelo strogo dosojen. Ni bilo nič videti, še enkrat pa ni bilo videti tazga, kaj zelo nevarne igre. Res, da so zdaj sodniki striktni, predvsem igra ta prekrški z hrta. Ampak še enkrat pravim, bila sta oba obigradi in bi rekel, da je bila kar malo prestrogo odločitev. Ja, ponovno smo videli nekaj slovenskih navijačev, ki jih je kar pa cej tule na Danskem. Na tem turnirju zelo glasni so bili že na prvi tekmi proti Belorusiji, no danes ni pričakovati, da se jih bo kaj dosti slišalo morda na koncu, če bo slovenska reprezentanca vodila oziroma ko bo slovenska reprezentanca vodila. Oziroma ko bo zmagala. Če smo malce optimistični, tako je, potrebno je biti optimističen in pogumen. Druga tretjina se bo torej začela polne tribune SC Arene v Vojensu, pričakujeno nadaljevanje tekme. Vseeno krajša prekinitev na začetku, no vendarle je eden od glavnih sodnikov zdaj dal znamenje, da se lahko tekma nadaljuje. Torej, slovenska reprezentanca začenja z napadom Iglič Tičar Sabolič, ki je v prvi tretjini tudi imel eno zelo, zelo lepo priložnost tik pred iztekom prve tretjine, no in druga tretjina se je zdaj začela. Buli smo dobili, Robar je pri ploščku in ga prepušča Gregorcu. Gregorc naprej proti Tičarju, za golom je Andersen, pa Nilsen. Nilsen je igro umiril, no pa slaba podaja, samo do Sabolića je prišel tale plošček. Ok, je zdaj ob ogradi, nekje pri Kristensnu. Ja, ovsaj so na koncu piskali sodniki in s tem prekinili pravzaprav napad, ki to niti ni bil zdaj le tole borbo ob ogradi. 35 sekund je minilo, menjava že v slovenski reprezentanci, drugi napad je na ledu, Brata Rodman in Jan Urbas. No, čakamo še v bistvu kakšen powerplay za našo reprezentanco, če smo videli, smo dosegli dva gola, kar je zelo velik skoristik powerplaya. Upam, da bo tudi danes kakšna šansa. Tole pa priložnost za Dance. Bravo, Kristan, bravo. Brani Robert Kristan. Ja, pobegnil je Niklas Jensen. Zelo mlad hokejist, ki se ga spominjamo tudi
izpred dveh let, ko je igral še na Bledu za mladinsko reprezentanco. Ja, letnik 93, bil je en ključnih igralcev na tistem turnirju, tudi sam sem ga gledal, spremljal. Sedaj igrajo v švedski elitni ligi, tako kot večinoma danskih najboljših igralcev, igrajo v švedski, v finski ligi, nemški, v elitni ligi. Tako da v bistvu res so vsi danski najboljši igralci igrajo v tujini, v močnih skandinavskih ligah. Ja, zelo malo jih je v domačem prvenstvu, zelo malo jih je z domačega prvenstva, le trije so na današnji tekmi oziroma na tem turnirju tisti, ki zastopajo barve domačih klubov. Mušič se bo pomeril v sodniške mete tokrat. Na uspešnejši od njega je bil Dresler. Tako Pitar obogradi. No, do ploščka so prišli Danci. A ponovno s težavami svoje tretjine Robert Kristan je plošček zaustavil. Usporedno s svojim golom le Paulin. Paulin do sredine, ščak je nastreljan v napadalno tretjino. Tam je tudi Kopitar, lepo se je zagradil, pa še je oddal Razingarju. Le ponovno Tomaš Razingar, ki preigrava. Pa tokrat do strela ni prišel, no pri plošku pa je ponovno Kopitar. Pa Robar, Robar je ustrelil odaleč in Andersen na pravem mestu. Ja, nekako bo treba to veliko kmoto od golmana. 112 kilsko zakrit oziroma zakriti mu pogled do strelca, vidimo res, da pokriva ogromen del, velik del gola, male tam možnosti in ja, velik prometa bo treba biti pred danskim golom in streljati za vseh položajev. Ponovno je na ledu prvi slovenski napad, zelo hitre menjave za enkrat v slovenski reprezentanci, nič kaj dosti več kot pol minute niso na ledu, to je Mitja Robar. Na drugo stran proti Gregorcu. No, plošček je že pri Jegliču. A Jeglič ga je na koncu dobil. A igra še naprej teče. No, gledalci zahtevajo prekinitev, češ da se je plošček dotaknil zaščitne mreže. Danci so med tem v napadu in zdaj le ne verjamem, da bodo žvižgali za tisto prekinitev. A pa dobro, potem dobro, v obrambi ponovno Tičar. Podaja proti Saboliču, plošček je že v napadalni tretjini, v slovenski reprezentanci ponovno menjajo. In pa nov napad Dancov. Brez offsajda, tam ponovno nekaj več prostora. Pri ploščku je Hart, oziroma tole je Starkov. A slaba podaja Starkova, Kranc podaja naprej. Oziroma Tičar je tole še. Rok Tičar je kar dolgo časa ostal na ledu, ni mu uspelo priti na menjavo. Urbas vrača branilcem, Pretnar. Dolgo časa je čakal, s tole podajo Klemen Pretnar. Na koncu so Danci prišli do ploščke in zdaj le menjajo. Pa dolga podaja Pretnarja na drugo stran, proti Urbasu. Tule je že David Rodman, ovira ga Storm. A David Rodman, Rodman je pred golom in gol! Slovenija vodi! 24. minuta, David Rodman, 1-0. Super, super akcija. Videl smo, kako je Skota krenil proti golu in kombatiral danskega golmana. Nenadoma se mu vse odprlo, te dva igralca Danca nista vedela, kdo ga ne bi priprijel. Na koncu ga ni nihče. David to je skoristil, res, pravi mojster. Fenomenalno. Kako se je lepo odprlo. David Rodman pa je med nogama premagal vratarja Fredrika Andersna in Slovenija vodi 1-0. Drugi gol Davida Rodmana na tem turnirju že. Super, super, res. Videli smo odlična poteza Davida in z individualno akcijo je v bistvu prenesičil dva danska obrambna igralca, motiral še golmansko moto dansko in hvala Bogu je 1-0 za nas. Andersen je zdaj lepom še kraje zadržal. Prekinitev, no in zdaj le lahko slišimo, kakšna tišina in pa slovenske navijače v dvorani.
Mislim, da sem videl tudi predsednika Zveze Rakovca, je tam skakal za stavo, za trenutek sem videl, mislim, da bi on. In... Ja, že včeraj je bil med navijači na tribuni. No. To je v bistvu tudi prava, bi rekel, podržka z vrha. Tudi krovne organizacije, kjer res igralci nimajo kaj druge razmišljati, vse je rojeno, kot je treba, nimajo kaj razmišljati o čem drugem, razen v svoji igri, kar pa za enkrat nam odlično gre. Jeglič je bil tokrat uvulil na mesto Tičarja, Danci pa v novem napadu. Tam je Robert dobro zaprl Macna. A še enkrat Robert Kristan. Bravo, zelo bravo, pomembno obramba Roberta Kristana. Ja, te minute ponavadi po prejetem zadetku so vedno nevarne. Ali v plus ali v minus. Nekako seveda, ko ekipa zadane, šok za ekipo nasprotno. In ponavadi je, pride do še kakšne akcije, šanse. Zdaj smo videli, Danci so imeli šanso in hvala Bogu, lik stole zelo dobro odbrano. In dobili smo še en buli. In tudi v tem prevladujemo. 14 smo jih dobili od 25. Ja, prepovedani dolgi strel so piskali sodniki. 10 sekund je minilo od bulija. Kremen Pretnar, branilec Beljaka v letošnji sezoni. Tudi strelsko precej uspešen. Ja, odlično tehnično podkovan branilec, zelo mobilen. Nevaren strel in Danci so prišli do izenačenja. Niklas Hart. Neugoden strel za vratarja, strel iz obrata, zelo močan strel je bi tole bil. Ja, v bistvu takoj iz bulja. Nekako je ostal sam. Ja, tudi Danci so prišli do svojega prvega gola, to je bil izjemno močan in natančen strel. Odprlo se je tudi Niklasu Hartu in Danska je izenačila. Ja, zelo hitro so dosegli tale gol. Ja, videli smo malo trenutek nezbranosti v grambi, so Danci tako poznovali, ampak nič škodijo. Mi imamo igro, isto moramo delovati naprej. Niklas! Tekma pa se nadaljuje, ena proti ena je v Vojensu, 25. minuta tekme. Le dobro minuto po tistem, ko smo dosegli vodilni zadetek, so Danci prišli do izenačenja, pa ponovno prepovedani dolgi strel. Zdaj le bo potrebno paziti. To so ponovno tiste minute po prejetem zadetku, ko se bo potrebno zbrati in odigrati kar najbolje. Ja, seveda. Zdaj bo tukaj slovenska ekipa mora pokazati res konkretno igro v brambi, zmagovati duele, ne jim pustiti prostora in mislim, da bojo naši to zmogli. Pušič, Ranzinger in Kopitar so bili na ledu in pa zdaj drsajo že na menjavo, le hitre menjave, še naprej v slovenski reprezentanci. Na led prihaja prvi napad, ponovno tiče Regli Cabrič, Robar in Gregorc, Danci pa v novem napadu. Na plošček so izgubili in naprej ga je podal Sabolič. Kristensen na drugo stran. Ponovno imajo Danci nekaj težav s prenosom igre naprej. Dolga podaja Kristensna. A do strela pa ni prišel Storm. Gregorc. Zadev je branilca Kristensna. Danci med tem v novem napadu, brez prepovedanega dolgega strela, Robar. Slabo izbijanje Robarja, Kristensen je skočil naprej. Da do strela ni prišel. Starkov in Robar za golom. A dobro, Mitja Robar, plošček sicer ostaja v slovenski tretjini in pa Robert Kristan na pravem mestu, v pravem trenutku. Nekaj prerivanja pred slovenskim golom, pa vse se je dobro izteklo tule. Ja, se pravim, te manjše napake je treba odpraviti. Seveda, težko pričakujemo, da boš cel turnir igral brez napake. Dejstvo je, da danes se že lahko odloča v potniku in seveda malo nervoze je tukaj z obeh strani, tako da manjše napake se prekradajo, ampak vse je, mi imamo znanje, imamo voljo, imamo energijo in verjamem, da bo šlo boljš naprej. Drugi napad Slovenije med tem na ledu.
ter prvi danski napad. No, Danci še vedno držijo plošček v slovenski tretjini, zdaj le ga bo Robert Kristen, no, predal ga je Krancu. Zelo tvegana poteza. In tule zmajuje z glavo. Evo prvo pravilo v takšnih situacijah pred golom. Plošček čim dlje od svojega gola, je tako. Ali pa vratar ne ga pokrije in umiri vse skupaj. Ja. No, prekinitev in izključitev. Izključitev na slovenski strani zaradi nepravilnega oviranja. Ja, mislim, da David Rodman. Ja. Ja, vidi se, da so Danci malo na letu, nekako so dobili energijo po tistem golu. In, ja, treba je tudi tole zdržati, prva stas zdržimo te 2 minute, potem se je normalno, gremo spet naprej v stare tirance. Ja, zelo važen tale tirance. Tretja mala kazen za Davida Rodmana na tem turnirju, druga slovenska danes, Danci še brez izključitve. No in domača reprezentanca je takoj postavila napad v tretjini Slovenije. Tako kot v prvem powerplayu, dolgo časa so plošček držali, toda do resnejšega strela niso prišli, kar je bilo seveda dobro. No, zdaj so sicer prišli do strela, da ta je bil blokiran. Pol minute kazni je mimo. Dobro, Paulino Bogradi. Na sekunde tečejo, zelo pomembne sekunde. No, plošček je na modri črti ujel Jensen. Tole je Hart. Strelec edinega zadetka za enkrat in Kristan izjemno ponovno. Izjemno. Spet nekaj prerivanja pred golom. Videl se, da je bil pokrit in res je dobro tole Vikso branil, v bistvu instinktivno zaprl. Seveda, takoj mora branilci popucati, kot je Tažen naredil pred golom. Zelo energično tam, ko vidimo se, da pak je bil še ni bil čist pokrit in sodniki to dopuščajo. Niklas Hart je še eden tistih igralcev, ki igrajo na severu Evrope v finski elitni ligi za Jokerit. Gre za dobrega strelca, kar je danes že pokazal. 7 minut igre je mimo v drugi tretjini, po en zadetek na vsaki strani, David Rodman je zadel za Slovenijo, Niklas Hart za Dansko. Še 50 sekund kazni, Davidu Rodmanu ostaja. Danci pa znova v slovenski tretjini, Kranc zaenkrat dobro, Storm na modro črto, v ploščku je Nilsen. Napaka Macna, da Danci so vseeno plošček zadržali v tretjini. Leje Kristensen. Nekaj več prostora je ostalo Mortenu Macnu. Pa se ni odločil za strel, ampak samo za podajo, še 15 sekund. Kazan se počasi steka, ja, odlično. Plošček je izbit in zdaj lahko menjamo. David Rodman pa se bo vsaki vrnil na led. Vsaj da pravijo sodniki, v tem trenutku je Slovenija v polni postavi, pri plošku pa so Danci. Lasen. No in tole je priložno za protinapad, lepa podaja proti Davidu Rodmanu. Iz tega položaja ima Rodman dober strel. A Robar po tleh odaleč in Andersen še enkrat odbija. Ponovno David Rodman, za golom ga ovira Bodker. Ja, lepa priložno še enkrat za Slovenijo. No, zdaj pa Danci v protinapadu, niso prišli daleč. Jeglič proti Saboliću. Sabolić, močan strel, to da mimo. Seveda se igra zdaj zelo doživela. Ve se, kakšen je tukaj vložek. Obe ekipe skuša tako do vodečega gola in mislim, da bo zelo zanimivo tekmo. No, napad Danske 2-1. Tole je nevarno, Kristan brani. Prav, Tavžel tudi pravilno se je ulegel tukaj, da ne vem, tukaj mislim, da je prišlo do slabe menjave. Nekako je ostal sam Tavžel, tukaj dvema. Patrik Bjorkstrand je streljal, na drugi strani je imel Fredrika Storma.
Tako da tule je Tavžal odlično pokril podajo, Kristen pa je zaprl kot. Zaprl kot in izjemno obranil. Velika priložnost za Dance je bila tole. Še 11 minut do konca druge tretjine. Zdaj čas teče malce počasneje, se mi zdi kot v prvi tretjini. Vsaj tak občutek sem dobil. Nekaj več prekinitev je bilo vsaj na začetku druge tretjine. Slovenija med tem v novem napadu. Dani Trodman je plošček hitro izgubil. Kranc proti Marcelu Rodmanu. A igra je prekinjena, offside. So piskali sodniki, očitno pa je prišlo do poškodbe enega od danskih hokejistov. Filip Hersby je na ledu. Ja, plošček je zadel v glavo. A nič hudega ne bo s Hersbyjem. Pa tudi sodniki so se zdaj pogovorili. Izključitve logično ne bo, bo pa bolj v srednji tretjini. Ja, tule je 29-letni Hersby. Ono odobljen sodniški met slovenske reprezentance. Kovačevič je plošček nastrilil v napadalno tretjino. Tam je Urbas. Naprej proti Marcelu Rodmanu. Brata Rodman sta za golom. Je David. David Rodman ponovno. A zdaj ga že bolj tesno pokrivajo. In pa Danci v novem napadu. Podaja naprej proti... Ja, najbrž proti svojim gravcem, tudi Kranc je bil v prvi pri ploščku. Slovenija že začenja nov proti napad. Streljal je Kovačevič odaleč, no in zdaj tudi... Ja, tole ni Kovačevič, tole je Marcel Rodman, ki je skončil naprej. Smo na polovici tekme, 1-1 je v Vojensu med Slovenijo in Dansko. Nov proti napad Dancev in pa blokiran strel Tavžlja. Še en blokiran strel. Ja, svede, Tavžel igra zelo dobro, ima zelo dober ta del igre. Veliko krat blokira, veliko žrtvuje svoje telo, se meče pod pak in to je njegova značilnost. Res je lahko to en najbolj zanesljiv branilcev v naši ekipi. Boli pred slovenskimi vrati, za Dance bo poskušal Morten Gren, za Slovenijo Mušič. Je Buli tudi dobil to, da Danci imajo plošček v slovenski tretjini. Ponovno Tavžel ob ogradi. Tavžel in Kristensen. Kristensen prepušča še enemu Kristensnu. Jensen in Kristensen sta tista priimka, ki sta morda celo najbolj pogosta na Danskem. Zagotovo od Nilsen. Pa Nilsen seveda, tri od najbolj pogostih priimkov. Danci začenjajo oziroma kombinirajo za slovenskim golom, podaja proti Macnu je bila. Macen pa ni najbolje zadev. Paulin za golom, ja, in prekršek Žige Paulina. Še tretje izključitev na slovenski strani, Žiga Paulin bo moral za 2 minuti na kazensko klop. Ja, sodniki so res zelo ostri za te nalete, v bistvu... Imajo navodila, da vsak nalet zadaj se striktno kaznuje. Videli smo, da Žiga Kacica ni tako močno porinil, vendar izgubil ravnoteže meter pred bando, to je res navadno in vidimo, kaj je tukaj bilo slučito. Macen je sicer zelo hitro padal, ja. Zelo hitro v prvem stiku, a tako kot si že sam rekel, sodniki pa so zelo, zelo pozorni na takšne situacije. Robert Kristen pa med tem znova obrambo. Še tretjič danes se branimo z igralcem manj na ledu. Danci zaenkrat še brez izključitve. Ustrelil je branilec Jesper Jensen. Je tudi igra na Švedskem za Rogle. No, plošček je pri danskih hokejistih. Škoda, kjer je tule Robar ušel. Podaja na drugo stran proti Jakobsnu je bila tole. Gahard. Zdaj so Danci postavili, pa napaka potem. En Kopitar ni uspel izbiti. Vidno tole. Tu je eden od branilcev. Sinda Gregorc, tako je.
Poskus Dancev izza gola, veliko prostora na modri črti, ustrelil je Jensen odaleč. In ponovno je bil na pravi mestu Robert Kristan. Polovica kazni je mimo plošče, ki je pri Robarju. Robar je uspešno izbil in slovenska reprezentanca lahko menja. Ja, to prvo minuto z igralcema so bili naši odlično postavljeni, zelo kompaktni. Zapirali so to prostor okoli gola, puščali so branilcem Dance. Mal več prostora, ampak tukaj se seveda računa na Liksa, da bo to odbranil in mislim, za enkrat so odlično odigrali. No, dobro zapiranje ob ogradi, tam je Kovačević, pa Mušić je prišel do ploščka, priložnost za Slovenijo z igralcem manj. 2-1, Mušić strelja in brani Andersen tudi z nekaj sreče. Dober protinapad. Ja, podaja je bila pokrita. Ja, tukaj mislim, da smo danski branilci lepo legel. Vse je bil odličen strel. Mislim, da Mušić in Žiga Pancest je ena boljših, bi rekel, killerjev tudi v ligi Ebel. Dobro se postavlja Mušić in dobro blokira. Ta del igre mu v bistvu res ne bo streza. Ja, bo potem še dobro, tudi v sodniškem metu, še nekaj sekund bo preteklo, le še 15 sekund kazni je ostalo, zdaj le je Urba skoraj da prestregal tole zadnjo podajo, dobrih 7 minut pa še do konca druge tretjine. Rezultat je za enkrat zelo ugoden. Kranc je dolgo časa čakal za golom, kazen se v tem trenutku iztekla. Pa zdaj le kar nekaj sreče, da ni tudi Kovačević dobil 2 minut kazni. Za identičen prekršek. Ja. No, tule, poglejmo še enkrat. Ja. Dobro, ta je bil biti še malo bolj kot prej od Paulina. Fante bodo mogli malo bolj praziti obrambi, predvsem sem rekel s tem porivanjem v grado. Malo bližji njega stopa, tukaj v bistvu ni bila navadna situacija, kaj za naš gol bo treba malo bolj pasa, pravim, sodniki so tole zelo striktni in evo, zdaj že opozarjo. Ja, opozorilo. V bistvu, verjetno je rekel, da je malo bonusa nam dal danes, zdaj le tukaj, ampak da nič več. Ja, kakorkoli, v polni postavi smo še tretjič, danes smo se obranili, no, tudi danskemu selektorju, Peru Bekmanu, zdaj le razlaga, eden od glavnih sodnikov. Najbrž kakšen kriterij bo uporabljal v nadaljevanju. Ja. Odobljen sodniški med slovenske reprezentance. Za golom je Kranc. Dolga podaja Kranca, prepovedanega položaja tule. Ne bo prepovedanega dolgega strela. Tudi ne. Dobro, Urbas. Plošček je sicer pri Dancih. Mats Botker. Pa Kristensen, no, še enkrat dobro zaustavljen strel, Thor Dressler je poskušal, igra je ponovno prekinjena. Ja, se pravim, čakamo na kakšen, še do Slovenije dobi kakšen powerplay. Res, da moramo malo več igrati okoli njihovega gola, tudi se Danci veliko so se malo zaživeli, ampak vse, zdaj smo nekako spostavili novesje, obrnili smo že te 3 powerplaye danske. Pa mislim, da prav kakšne slučite več se ne smemo provošati. Danci so dobili tokrat Buli v slovenski tretjini. Tam Gregorc ovira Jensna. Vedno Jesper Jensen, pa dobro Blaž Gregorc. Ja, odlično je Jensna tudi zaprl, plošček je že v srednji tretjini. Pa, ja, mislim, da so offside zdaj piskali sodniki. Očitno je plošček že bil v slovenski tretjini, že prek modre črte. Podaja v našo tretjino iz srednje tretjine. In zato tudi Buli na modri črti danske reprezentance. 6 minut. Še do konca druge tretjine je vedno bolj nervozno, ko bo šla tekma proti koncu, bolj nervozno bo. Vložek za reprezentanci je velik. No, tule je Jeglič. Plošček pa ostaja v srednji tretjini.
Danci so znova podali za slovenski gol Gregorc proti Tičarju. Tičar prepušča Saboliću. Sabolić naprej proti Jegliću, dobro Jeglić za golom. Tam je ponovno Sabolić, udrsel je tudi Kranc. Pa Jeglić. A Tičar potem ni prišel do ploščka. In Danci ponovno proti napadu. A še enkrat dobro v obrambi. Tokrat Klemen Pretnar. A to pa bo prepovedani dolgi strel. Ja, se pravim, važno, da naši fanti dobro odigravajo v obrambi. V napadu bo prej slej, tudi kakšna še boljša šansa se ponudila in sam tako moramo nadaljevati. Za enkrat dobro, kaže, rezultat je 1-1. No, danes je bila že odigrana tekma med Avstrijo in Nizozemsko. Včeraj so se Nemci precej mučili z Nizozemci, danes so jih Avstrijci premagali 6-1. Italijani pa Nemce z 2-1, kar je tudi ogromno presenečenje v skupini D. Kvalifikacijska skupina D in tam je zdaj avstrijska reprezentanca prva, Nemčija še vedno druga, no Italija pa tretja, kajti zmagali so po podaljšku danes proti Nemcem. Zagotovo pa je to veliko presenečenje. V skupini E je Francija premagala Veliko Britanijo 4-2, Latvija pa Kazahstan 3-2. In v tisti skupini je zaenkrat prva Latvija s 6 točkami, po 3 točke imata Kazahstan in Francija. Velika Britanija pa je na zadnjem mestu brez točk. Danci med tem v novem napadu. No, to da izgubili so plošček in Mušić drsa naprej. V sredini je Razingar. Razingar je bil dobro pokrit. Mušić pa je prav tako dolgo časa čakal na tole podajo. In je tudi prostora za strel zmanjkalo. Škoda, priložnost da mu je ena. Da se vede, tukaj treba čim večkrat streljati. Razingar je v bistvu bil usmeril gibanje proti golu, da mora biti odbit plošček. No, pa še en blokiran strel, tokrat Kranc. Je zdaj le prišel do ploščka. A tudi našo je Kristensna na modri črti, pa potem dobro. Tudi na tleh se da dobro braniti. Ja, brez izključitve tokrat na slovenski strani. Gledalci jo sicer zahtevajo, preigral je Green. Še ena priložnost in Kristan brani. Ostaja brez gola. Uf, pa na drugi strani, že nevarno. Strel in gol! 2-1, Marcel Rodman! Za prav trenutek, super. 2-1, vodi Slovenija! Ja, vodimo, ponovno vodimo na Danskem. Fenomenalna strel na prvo vratnico. Tudi tak golman, ki pokrije skoraj cel gol, di tukaj mogel nič. Neverjetno, Slovenija vodi proti Danski, na Danskem 2-1 pred koncem druge tretjine. Marcel Rodman je dosegel 34. gol v dresu slovenske reprezentance. Danes pa zelo pomemben zadetek, morda celo bolj pomemben kot tistih 6 na svetovnem prvenstvu elitne divizije, ko je zadev na vseh tekmah. No dobro, vsak gol je pomemben, ampak tukaj je zdaj nekako so imeli Danci malo več iniciative v zadnjih minutah. Ampak važno je bilo, kako je prej tudi Kristan obranil. Izjemno priložnost Danske. Iz proti napada pa je Marcelis dosegel fantastičen gol, mislim. Ja, to je neverjetno. Slovenija vodi na Danskem. In če bi ostalo pri tem rezultatu, potem to pomeni, da lahko počasi olimpijski komite začne kupovati letalske vozovnice za Soči, ampak počasi. No, seveda, to je še zelo delač. Ampak zenkrat, se pravi, super rezultat je, fenomenalen. In upam, da tole zdrži. Danci med tem v novem napadu, to da prvi pri ploščku bo Gregorc. Zdaj je potrebno zdržati do konca druge tretjine, te 3 minute. Plošček je bil pri Tičarju. Še en poskus strela iz obrata, tam je Sabolić, pa na koncu Gregorc. Z nekaj težavami. Jeglić zelo veliko pomaga v obrambi. Le ponovno Gregorc. Podal je proti Tičarju naprej, pa menjava pri Sloveniji.
Še dve minuti in pol do konca druge tretjine. Danci v novem napadu prek Bjerkstranda. Kristan ponovno na pravem mestu. Ja, Danci padajo kot po tekočem traku. Tule izključitev seveda ni bilo. Čeprav jo tule kar malce zahtevajo. Ja, no. To je bil čisto lehko. Pa tudi ni prekršek. Res pa, da so Danci zelo na trhlih noge, tako je v kontaktu padajo in zdaj imajo naši fanti močne noge. Očitno, upajmo, da bomo zdržali, da bodo noge zdržale do konca. Kovačević proti Krancu, še vedno je nevarno, mimo je streljal Jakobsen. Uf, kako smo skuhali zdaj tole, no, vse se je dobro končalo, Robert Kristan. Ja, vidimo tukaj, da Danci puščajo celo tri igralce na modri liniji, nekako, oziroma tretjega igralca imajo zelo visoko. In že ne parkrat se je ponudila ta priložnost, tako da bojo mogli naši napadalci zelo pomagati tukaj v obrambi. Vse se je dobro razpletlo, še vedno vodimo za gol. Ja, podoben poskus Harta kot ob zadetku. Tudi tokrat je streljal iz obrata, neuspešno. No, Danci pa znova poskušajo tokrat iz neposredne bližine. Že dva nevarna napada izza gola. Ja, in še en strel. No, da ta je končal pri Urbasu. A tule se je videlo, kako močan je Urbas po desni strani. David Rodman, plošček je ostal za kartom, pa nevarno tudi pred danskimi vrati, tudi sami so zdajle malce zakuhali. Paulin takoj naprej. David Rodman v napadalno tretjino proti Urbasu. Urbas vrača proti Marcelu Rodmanu. Še dobra minuta do konca druge tretjine. Tavžal. No, ta ožel podaja naprej, brez prepovedanega dolgega strela. A dober nalet za golem, plošček ostaja v danski tretjini. Sabolič. Tu je že Jeglič. Jeglič proti Saboliču. Ja, škoda, ker se ta kombinacija ni išla. No, dobro zapiranje Mitje Robarja, vseeno je mimo prišel Macen. A že Tičar ob ogradi. Še 35 sekund, pa nov proti napad Slovenije. Veliko prostora ima Jeglič. Jeglič, vratnica! Škoda. Škoda, ker ni šlo. Škoda, ker ni zadev še Žiga Jeglič. Pa še ena priložnost za Slovenijo. Tičar. A tokrat podaja ni bila najbolj natančna. Na menjavi so ujeli naše, tokrat Danci. Toda Bjerkstrand je streljal mimo. Še 5 sekund, tole je potrebno zdržati, za golom je Storm, podaj pred gol. Ja, konec je druge tretjine, zadeli smo vratnico in potem še zdržali tale zadnji pritisk Dancev. Na odmor odhajamo s prednostjo enega gola, trije so padli v drugi tretjini, zadeli so najprej David Rodman, potem Niklas Hart za 1-1, manj kot minuto kasneje in v 37. minuti. Še enkrat David Rodman, kot kaže strelec, tako je David Rodman je bil strelec tega zadetka, drugi njegov gol na današnji tekmi. Super tretjina, lahko rečemo, odlično se je izteklo in še 20 minut. Ja, se pravim, zelo razboljiva tretjina, igra se resno vso moč, vidimo bistvu, ta prav trenutek gol naših in ko so imeli veliko Danci eno premoč, ko so se nekako velili napade za napad pod našemu. Tukaj je Kristen odlično posredoval in seveda David, kot vidimo, je pa res zadev samo rašlje. Vse dobro za enkrat po dveh tretjinah, še 20 minut težkega boja nas čaka, vse to po odmoru, tule v Vojensu. In na začetku tretje tretjine se oglasimo tudi mi dva z Bojanom ponovno. Je zvojen sa, zadnjih 20 minut nas čaka, 2-1 vodi Slovenija po dveh tretjinah. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji hokeja na ledu,
pred nami je morda zgodovinska tretjina v zgodovini slovenskega hokeja. Od osamosvojitve dalje, namreč slovenska reprezentanca je le še 20 minut oddaljena od uvrstitve na prve olimpijske igre. Toda 20 minut težkega boja je pred risi, ki vodijo po dveh tretjinah. Z 2-1, vsi trije goli so padli v drugi tretjini. David Rodman je dosegal oba za slovensko reprezentanco, no in z Bojanom so bila tako vesela tistega drugega gola, da so mimo glede celo gol pripisala Marcelu Rodmanu, ampak nič hudega. David Rodman je torej strelec drugega zadetka. Danes je zadel že dvakrat na prvenstvu, na tem turnirju trikrat. Za Dance pa je zadel Niklas Hart. 2-1 je zelo, zelo nizka prednost, zelo varljiva pravzaprav. In Danci so visoko motivirani, pravzaprav pa so zdaj oni bolj pod pritiskom kot pa slovenska reprezentanca. Pred domačimi gledalci na domačem turnirju, prvi favoriti turnirja, pa izgubljajo. Ja, to je vse res, ampak tudi naši igralci so zelo motivirani, mislim. Tukaj smo pred prvo v bistvu uvrstitev na olimpijske igre. Res zadnjih 20 minut bo treba igrati zelo disciplinirano obrano. Videli smo, da so imeli Danci, bi rekel, zadnji del druge tretjine kar iniciativo. In hvala Bogu je David tam zadel v pravem času za vodstvo. Upam, da bo to malo posekalo plane Dancem, ampak vse je naše mora igrati. Še naprej striktno obrambi, ne dopuščati Dancem veliko strelov. Ne se samo v bistvu zanašati na našega vratarja, ki seveda odlično brani. Vsak bo moral storiti svoj del 100%, če bo hotel tole, da res izolečemo ven. V modu nas čaka 20 peklenskih minut in Danci bojo seveda vekno pritisnili na vse možne načine. Čim bolj se bo čas odmikoval, bolj bojo nervozni, seveda bo to voda na mlin za našo ekipo in s kakšnimi protinapadi, kot smo že imeli, zapravim, škoda je bilo zadnje vratnice, tam imam Žiga Ilić. In ja, prav lahko bi bilo 3-1, ampak kaj ćemo zdaj? Super rezultat, gremo optimistično zadnjo 20 minut in verjamem, da se bo zgodilo tist, kar se more. To je pa naša vrstitev na olimpijske igre. In seveda na to vsi upamo, da se bo to zgodilo. Razmerje v strelih 26-18 v korist danske reprezentance. Robert Kristan je obranil 96% strelov. Medtem, ko je danski vratar Fredrik Andersen obranil 89% strelov, ki so leteli na njegova vrata. Ampak to danes niti ni pomembno. Pomembno bo seveda, kdo bo na koncu uspešnejši, kdo bo dosegel več golov od nasprotnika. Slovenija tretjo tretjino začenja z napadom Jeglič Tičar Sabolič. Z napadom, ki si je pripravil celo največ priložnosti, to da zaenkrat še niso zadeli na tej tekmi. Ja. Časa imajo še dovolj in upam, da jim bo tudi to ratalo. Zasvede, kdorkoli da je danes za nas goli, vsak je dobrodošel, tudi če lik svojega gola. No, Danci pa so pričakovano začeli zelo agresivno. Tole je bil že prvi strel proti slovenskim vratom. Naj samo še omenim, da so Danci že imeli trikrat powerplay na današnji tekmi, medtem ko Slovenija ni imela še niti enega. Torej Danci še brez ene same izključitve na tem srečanju. No, medtem pa slaba podaja, Jeglič je našel Sabolića, Sabolić na prvo vratnico in ni gola, ni še gola, plošček je tam nekje v neposredni bližini vrat. Pa to je neverjetno, to je neverjetno. Kako je zdaj visil gol v zraku, vidimo smo tole. Odlično ga je tukaj že prvo. Super preigravanje. Ja, škoda, tule je malce zmanjkalo. Škoda, ker tule Jeglič ni zadel bolje, pa tudi Tičar je bil blizu. No in... Zaenkrat vse po planu. Hladen tuž za Dance. Naj se tako nadaljuje, hitar strel Davida Rodmana med tem strani. Brez težav za Andersena. Ja, prva minuta se še dobro ni končala, pa... Situacija samo za tiste, ki imajo dobro srce, za tiste slabšim srcem, pa tale tretje tretjine zagotovo ne bo prav nič. Nič ne bo tolerirala tistih, ki imajo težave srcem.
Kovačević. Dolga podaja Kovačevića, prepovedani dolgi strel. Seveda bo zdaj našel nadaljevati s to, bi rekel, agresivno igro, ker kakršnokoli, bi rekel, da bi se povlekel nazaj v brambo, seveda ne bi šlo, ne bo obrodil sadov. To je pravilna poteza, pravilna vodila vodstva tudi. Tako je treba igrati isto naprej, spravim, čim bolj koncentrirano v brambi in seveda navarni v napadu. To, kar vsak zna, vsak govori, ampak to je dejstvo, je treba pač na ledu narediti. Videli smo, da že v prvi napadu smo bili res gol visel na nitki. Za las, bi rekel, za celo za mojo las, ki jo nijem, toliko blizu je bilo. Še en strel Dancev iz obrata, Robert Kristan je obranil še en strel. No, moram pa priznati, da ima Bojan Zajec danes zares urejeno pričesko. Tako kot vedno. Gillette, the best the man can get. Druga minuta tretje tretjine je med tem v teku. 2-1 je še vedno rezultat na Danskem. Ja, in še en prepovedani dolgi strel. No, vseeno pa je Slovenija uspela opraviti menjavo. Na ledu je že tretji napad. Razinger, Kopitar in zdaj tudi že Žiga Pance. Roka Pajiča dolgo časa niso videla na ledu. Vse od tiste 10-minutne izključitve, verjetno se je precej ukladil. Ja, se vidi. Ga tudi zato Matjaž Kopitar ne pošilja več tako pogosto na ledu. Oziroma ga sploh ni bilo na ledu. Tam je Mušič visel prezir njegov mesto v tretjem napadu. No, Danci so dobili nov buli. No da, Risi so hitro prišli do ploščka. Precej nenatančnih podaj pri Dancih opažamo v zadnjih minutah. Ja, tole Bojan kaže, da se jim morda že malce roke tresejo. Ampak vseeno imajo še 18 minut časa. Mi pa bomo še 18 minut trepetali. Tičar proti Jegliču. Ja, seveda, časa je tukaj še ogromno. Vse se še malo lahko zgodi, ampak bodimo optimisti. Naši zemkrat odlično igrajo, samo tako naprej. In, Paulin do sredine igrišča. No, pa podaja po ogradi, naprej proti Dreslerju. Danci med tem v novem napadu po desni strani. Hitro strel, Kristan odbija. Strelil je Starkov. Tole pa priložno za proti napad Jeglič. Tam bo podal Jeglič. Tičar. Plošček je končal pri Dancih. Ki ga zdaj pošiljajo v slovensko tretjino. Danci so že menjali, Slovenci na pol. Še ena priložnost za dansko reprezentanco. Strel mimo gola. A Jeglič lepo je našel Roka Tičarja, ki pa je ostal sam. Zdaj vendarle dokončana menjava tudi na slovenski strani. Čas pa teče. Lej Nilsen. Brata Rodman in Urbas so na ledu. O, pobegnil je po levi strani Madsen. Kristan ponovno odbija. A ni še konec danske akcije. Kristensen v sredino, hitra kombinacija. Plošček je že na sredini. Ona poda v sredino, prestreže Plošček in proti napad. 2-1. Kranc in Urbas. Krancu je Plošček ušel. Škoda. Nič hudega, važno, da je prestregal ta strel na prvo Danca. Vidimo, da je v Danci streljal z vseh pozicij. Gredo močno na odbitek. Tole je bilo nevarno, ponovno. Strel po odboju od ograde za golom. Letavžal proti Pancetu. A dobro, Žiga Panceo ob ogradi. Marcel Rodman, pa David Rodman, lepo do sredine. Podal je naprej, odbil je Andersen, Plošček preko grade. No, prekinito in buli pred danskimi vrati in priložnost za menjavo. Še ena obramba Andersna torej. Tule pa obramba Roberta Kristana po strelu Macna. Robert Kristan bo eden tisti, ki bodo imeli največ dela v zadnji tretjini. Predvsem bojo biti naši napadalci zelo pozorni na danske igralce, ki prihajajo z drugega vala. Seveda bojo zdaj Danci, ker so v zaostanku vključevali tudi svoje branilce,
Pravim, velika vloga napadalcev tam. Branilci bo itak naši že na svoji poziciji, ampak ta drugi val je še bolj navaren. Vsi so skoncentrirani na ta prvi val, najbolj navaren so potem pride te drugi igralci, ki v bistvu imajo veliko prostora in tukaj bojo mogli naši napadalci. Tule je danes fenomenalni Robert Kristan, 28 obramb že ima. 97%. Danci med tem znova poskušajo z dolgo podajo v slovensko tretjino. Vin je šel agresivno na ogrado. Še ena podaja za gol, Danci so začeli krožiti. No, tule strela ne smemo dopustiti. Zaenkrat vse dobro, dobro postavljena obramba, plošček je pri Mušiču. Ja, pa izbit z odbojem, kot kaže. No, Danci so sicer zahtevali spet 2 minute. Ampak je bilo vidno, da se je plošček odbil do ograde. In tole je Fredrik Andersen, malce je dvignil odstotek obranjenih strelov. Ja. Ta statistika na koncu ne bo nič važna. Važen bo, ker ekipa bo imela večje število golov na semaforju. In verjamem, da bo to naša. Za golom je Lassen. Lassen se je zdaj otresel pritiska. Priložnost strela prvo vratnico. Kristan je bil tokrat dobro postavljen. Ponovno Lassen. Prepustil je Stormu. Ja, pa dobro, Tičar. Tičar prepušča Jegliču, da takoj proti Saboliču. Je Andersen. Andersen je takoj odbil naprej, no in Danci že v novem napadu. No, da plošček ne gre z palice na palico, tako kot bi si sami želeli. Medtem je že Madsen zadrsel napadalno tretjino, Kovačevič pa je presekal tole akcijo. Ja, škoda, malce je zmanjkalo. V temle proti napadu, na ledu je že Jan Urbas. To je manjši stik z vratarjem Andersnom. No, napad Dancov med tem, naprej je podal Jensen. Veliko prostora za podajo pred gol. Tam je bil ponovno dobro postavljen Jesper Jensen. In ni bilo zadetka, 6 minut igre je mimo v tretji tretjini. Pa še prestrežena podaja. Še enkrat odlično, Jan Urbas pa David Rodman. Ja, malce je zmanjkalo, škoda. Doda vseeno, to je prepovedani dolgi strel. Še enkrat zelo dobro. Opažam, da tale čas, da v tej tretjini gre zelo počasi. Seveda gre hiter za Dance, nam gre počasi. Da, ja, še zelo bo napeto. Tule je Žiga Pavlin, ki je med tem že na ledu, skupaj z Andrejem Tavžljem. Pa napad Mušič Pance in Razingar. To je bil napad, ki ga je Matjaž Kopitar uporabljal na treningih na Bledu. Pred zadnjim dem je bilo še tako, torej pred zadnji trening so ti trije igrali še skupaj. No in videli bomo zdaj še eno priložnost za Slovenijo. Jan Andersen se je moral ponovno potruditi, da njegova reprezentanca ne zaostaja že za 2 gola. Danci pa ponovno v napadu. Dobro, v obrambi še enkrat Tavžel, tokrat mu je Macen ušel. Nevaran strel je bil tole. No, da Morten Green je zgrešil. Ja, Bulik pa bo v srednji tretjini. Ja, dobro, pri prejšnji akciji naše ekipe smo videli, da je bil vratnica. Zelo, zelo blizu je bilo tole. Vratnica. Ja, prečko je zadel Morten Madsen. Da nadaljujem, pri prejšnji akciji naši, ki smo imeli, ko je bil Žiga Pance zrušen, ga je potekne spacu, prav lahko bi sodnik piskal igralca več za nas, vendar nekak je čaka ostala nema. Zelo malo izključitev je bilo na današnji tekmi, 3 na slovenski strani in obene na danski. Žiga Jeglič drži plošček v svoji posesti, Danci mu namenjajo kar veliko prostora, čakajo. Na prvo potezo slovenske reprezentance podaja proti Jegliče v srednjo tretjino, no in plošček je že pri Danci. Toda ponovno so ga izgubili. Ja, tule je Jeglič. Jeglič je ustrelil in Andersen odbija. A dobar nalet Saboliča. Brez prepovedanega dolgega strela. Iz vrat je zadrsal tudi Kristan. Pri plošku je že Gregorc.
No, plošček je bil pri Davidu Rodmanu, podal je naprej proti Marcelu. Vedno Marcel za golom. In dobro obrambi tudi Danci, Štefan Larsen je bil tam pozoren na akcijo Marcela Rodmana. Takoj plošček pošiljajo nazaj slovenski reprezentanti. Kranc je bil tam. Ob ogradi je David Rodman. Pa Urbas, ki je prišel na pomoč. In tu je Nilsen. Zelo težko prihajajo en in drugi do strela, kar seveda samo kaže, kako zaprta je obramba na obeh straneh. No, zdaj le še ena dobra obrambna akcija. Vsaka napaka lahko drago stane eno drugo ekipo, tako da res je velika pozornost namenjena temu v dejstvu. Kristensen je podal naprej, tu je Mitja Robar. A Robar je zbijal v visokem loku in to bo prepovedani dolgi strel. Ne vem, če nikdo takni od danskih igralcev. Ja, lahko se je to zgodilo, sodniki tega niso. Niso piskem, niso videli. Videli smo tudi posvet Pera Beckmana in pa Tomasa Jonssona, njegovega pomočnika. Ja, seveda tudi danski speaker spodbuja občinstvo za zadnji nalet proti Slovencem. Upam, da naši zdržijo. Verjamem, da bojo zdržali in da se zgodovinsko vrstimo. Še en dobljen sodniški met, medtem plošček je v srednji tretjini. Pa podaja naprej. No, za trenutek smo izgubili zvok, zdaj le smo ga dobili nazaj. Nič hudega, samo da imamo sliko. Macem ponovno. A Robar. Ja, lepo Mitja Robar. Nov napad Slovenije. 3-3 v tem napadu. No, tam je tudi sodnik pomagal zaustaviti Roka Tičarja. Pa Sabolič. Kam bo podal Sabolič? Bo poskušal kar strelom. Sabolič lepo zadržuje plošček. Daleč od svojega gola. Našel je Jegliča. Jeglič vrača Saboliču. Sabolič proti Jegliču za gol. No, tudi Tavžal je že v tem napadu. Za golom je ponovno Tičar. Pa Jeglič pred golom je... Jo, Pancevi pred golom. O, škoda. Ja, ponovno Slovenci pritiskajo proti danskim vratom. No, tole bi lahko bil prekršek. Z lahkoto. Sodniki ponovno ne piskajo ničesar. Koncu je Morten Green napravil še eno napako. Razingar je streljal. To so slovenske minute. Ponovno je padel Žiga Pance brez prekrška še enkrat. Pa Mušič ni prišel do strela. No, dobil pa je plošček nazaj v srednji tretjini. Šest igralcev, da. Dobro. Manj kot 10 minut še do konca tretje tretjine. V napadu je Jakobsen. Prepustil je plošček Hartu. Hart pred gol. Ja, nikogar ni našel Hart. Tam je Marcel Rodman v ogradi. Ja, lepo je našel Urbasa. Priložno za Slovenijo. Podaja proti Krancu. Ja, Krancu pa je plošček preskočil palico. Rodman v ogradi. Naši odlično igrajo, odlično. Zapravim, videli smo v zadnjih napadih, bi lahko parkrat se je gosila piščalka sodniška v našo korist, da nekak je ostala nema. Ja, dobro, Aleš Kranc. A takoj dolga podaja naprej proti strelcu edinega danskega zadetka, Niklasu Hartu. Ja, še enkrat dobro, tudi slovenski branilci. Robar ponovno zelo dobro. Menjava med tem v slovenski reprezentanci. Ponovno je na ledu prvi napad. Robar proti Jegliču. Tičar in Sabolič sta imela veliko prostora na levi strani. No, zelo hitra menjava je bila tole. Hitro so prišli ponovno na led. Ti trije, Robar. A lepo Gregorcu. Onda Gregorc je sam. No, vseeno je prišel mimo vseh branilcev, med tem leteča menjava v slovenski izbrani vrsti. A in še pravi čas se je Gregorc vrnil nazaj v svojo tretjino. Danci sicer poskušajo priti do čistega strela, pa jim to ne uspeva.
Čas pa teče, manj kot 8 minut. Plošček je ponovno za slovenskim golom, Kristan naprej. Pa napaka, tokrat Davida Rodmana. Plošček je prestregal Kovačević, no in uspešno tudi izbil. Zdaj, odlična igra Slovenije. Seveda se pričakuje zdaj še na zadnji nalet Dancov. Minute grejo, seveda vsi so nervozni in upam, da isto nadaljujemo. No, Plošček je zletel z ledu, 7 minut še do konca, tretje tretjine. To bo nervoznih 7 minut. Buli bo v srednji tretjini. Tule tudi Andrej Hočevar. Sicer brani v Ukrajini. Za Sokol iz Kijeva. Bi lahko jutri dobil svojo priložnost. Ukrajince namreč dobro pozna. Večina ukrajinske reprezentance prihaja iz domačega prvenstva. A podajo prazno. Tičar je pri ploščku. Danci so oslabljeni, zadaj, veliko prostora je, podaja pred gol, pa še ena priložnost. Na drugi strani je Sabolič, a škoda, ker do ploščka ni prišel, Razingar je že v obrambi, Gregorc se vrača. Bravo. Odlično, Rok Tičar se je vrnil nazaj. Še 6 minut in pol, še minuta je pretekla. In pametno je Robert počakal, da so ostali zamenjali, zdaj je tudi sam zadrsel na menjavo. Prestrižena podaja, skoraj da. Danci začenjajo nov napati svoje tretjine. Samo Tomaš Razingar je v njihovi tretjini pri pokrivanju. Mater izgri počas stave črsi in 6 minut ostaja je. Meni zdi cela večnost. Tole nevarno pred slovenskimi vrati, vse se je dobro razpletlo, Tavžel. Plošček je v srednji tretjini, to je zdaj najbolj pomembno. Čas seveda teče in nervoza bo naraščala predvsem na danski strani. S tem se bodo pojavile tudi napake. Toda potrebno bo zdržati do konca, garati do konca. Še enkrat izbit plošček, tokrat ga je izbil Kranc. Zelo dobro pokrita srednja tretjina. Pa še ena prestrižena podaja, tu je Urbas. Urbas še vedno mimo obrambe, ne morejo ga ustaviti, našel je Davida Rodmana. Rodman pred gol in Marcel Rodman ni zadel. Andersen z obrambo tekme. Zdaj se lahko primemo za glavo. Neverjetno. Odlično podaja Davida do vrata svojega, res je danski golman, bi rekel, z nohtom na nogi tole obrani. Pa Robert Kristan, Jeglič takoj naprej, nov napad slovenske reprezentance, Tičer je zadrsal naprej. Pa slabo izbijanje, še nevarno, tu je Jeglič. Na Jeglič na modro črto, pa strel po tleh. Plošček je v srednji tretjini, Danci takoj zasledujejo naše branilce v srednjo tretjino. 4 minute in pol še. Da, v sredino, še en strel, Harta. Zdaj moramo seveda paziti, da le ne bo kakšne kazni. Dobro, Tomaš Razingar, plošček je pri Risih. Mušič v srednjo tretjino. Priložnost tudi za menjavo. Jesper Jensen. Še bo potrebno garati. Je bil Jakobsen. Pa Jeglič izbija nalet na žigo Jegliča. Ponovno Jesper Jensen. Brez ofsajda pravijo sodniki. Veliko prostora je tamle, strel iz obrata in Robert Kristan zanesljivo. Robert Kristan še enkrat fenomenalen. Mislim, da je se Jeglič zlomila palca ob tistem naletu Danca in videli smo, da v tem trenutku smo bili samo 4 igralci.
No, tole je še enkrat strel Niklasa Insna. Škoda, kaj ne pokaže tistega na leta prej. On se da vidimo še. No, tole obramba Fredrika Andersna. Z noktom desne noge. Neverjetno. Hitro z ene strani na drugo. To so kvalitete odličnih vratarjev. Hitro gibanje. Mi imamo še božga na svoji strani. Robert Kristan zaenkrat brani fantastično. No, videl smo, da sem bil dokončati prejšnji na let danca čisti prekršek. Žiga je bil že, Jurgičev, že brez ploščka. Čisti dve minute. Danci se vidi, pa... Sedaj ne bo piskal tri minute do konca, razen če... Ja, preveč je v igri in samo tisti očitni prekrški bodo najbrž dosojeni v zadnjih minutah. Nov napad Slovenije. David Rodman je prišel na padalno tretjino. No, s tem je preteklo še nekaj sekund, pa dolga podaja naprej. Tule je Bjorkstrand mojstrsko zaustavil plošček, potem pa izjemen nalet. Ja, ponovno je izbit plošček in brez prepovedanega dolgega strela. Zadnje tri minute. Mats Bodker proti Grenu. Blokiran je bil strel. Tole je nova priložnost za Slovenijo, bo dovolj hiter Mušič. Ja, Razingar pošilja plošček nazaj v dansko tretjino, še pol minute je minilo. No, zdaj so Danci pozabili plošček v srednji tretjini, pa še skoraj da prestrežena podaja. No, pa to je neverjetno, kako napet zaključek tekme. Na tale podaja bo predolga in prepovedani dolgi strel. Prepovedani dolgi strel. 2 minuti in 9 sekund. Še do zgodovinske uvrstitve. Dober dvojček takih krajnca. Odlično ga je zastavil Bogradi. Seveda je dolgi 2 minuti. Ja. Verjetno bojo danci so že vzeli. Minuto odmora je vzel Per Beckman. In ta odmor bomo tudi mi izkoristili za oglase. Vračamo se nazaj v Vojens, minuta odmora je vzel danski trener Per Beckman. Ja, padel je Robert Sabolič, podaja proti Tičarju za gol. Zdaj je potrebno plošček držati čim dlje od svojega gola. Zadnji dve minuti srečanja proti Danski. No, Sabolič je med tem plošček izgubil, to da Tičar je bil tam na pravem mestu. In pošiljajo ga nazaj za danski gol. Sekunde pa tečejo. No, zdaj le Fredrik Andersen zapušča svoje vrata Danci s šestimi igralci v polju. Ne, izključitve tule ne bo. Samo Buli celo v srednji tretjini. Super. Od nikoga igralca zgleda, da se dotakne. Pri odboju ven. Zelo burno protestirajo Danci, to se mu kaže, kako nervozni so v teh trenutkih. In kako ne bi bili, sami se zavedajo, da je san v olimpijskih igrah čez minuto in pol lahko konec. Ja, še dolgo minuto in pol. Poglejmo zdaj. Zelo blizu. Pogumna sodniška odločitev vsakem primeru. Glede, da bi prej lahko mirno piskali dva, celo tri favle v našo korist. So zdaj malo, ajde, skompenzirali, ampak... Dobili smo še en Buli in plošček je v srednji tretjini. Danci začenjajo nov napad. To bo prepovedani dolgi strel in Andersen se bo moral vrniti v svoj gol. To bo Buli pred danskimi vrati. Samo še minuta 17. Verjetno najdaljši. Najdaljša minuta 17. V zadnjem času. Neverjetno. David Trotman iz obrata Andersen brani. Super. Ja, prepozno. Prepozno je Andersen podal. 5 sekund je minilo. 5 sekund je preteklo. Še dogovor med našimi reprezentanti. Le Andersen kar precej izvrat stoji. Pripravljen, da takoj zapusti svoje mesto. V primeru, da Danci dobijo Buli. No, to da niso ga dobili.
še vedno Jan Urbas za golom, no zdaj le so Danci vendarle prišli do ploška in Andersen je svoj gol že zapustil in škoda. V napadu je že Jakobsen, preigrava Jakobsen, dobro so ga zaprli, pa Hart je tam. Marcel Rodman je brez palca tukaj. No, tole je priložnost morda za Slovenijo. Ja, Urbas je izbil še 40 sekund. Pametno, pametno. Da ni... 40 sekund do konca srečanja. Zdaj je potrebno zdržati tole zadnji, tale zadnji del, oh, teh zadnjih nekaj sekund. Daj mu risi. Ja, delčki zlomljene palice so še vedno v slovenski tretjini. Danci pritiskajo še 20 sekund. Robert Kristan je na tleh, plošček je pri Danci, Hart strelja, Kristan brani in pokril je Robert Kristan. Še 11 sekund. Bravo, bravo Kristan, res. To je neverjetno, kaj se dogaja na Danskem. Poprej smo videli očiten prekršek Danca za našim golom. Ampak sodniki se pravi spet puščajo in ampak nič se bo stavali, tudi tole, tale buli moramo seveda zgarati 10 sekund in dolgih spet 12 sekund. Zadnjih 12 sekund, no ena sekunda več na semaforju, kot kaže. Šest Dancev na ledu, brez vratarja Andersna in še 12 sekund do konca. Rok Tičar je dobil buli. Toda plošček ostaja v slovenski tretjini. Še 5 sekund. 4, 3, 2, 1. Slovenija je na olimpijskih igrah. Slovenija gre v Soči prihodnje leto. Bravo, Fate, fenomenalno. To je neverjetno. In kako zasluženo se fantje veselijo ob tej sicer minimalni zmagi. Toda, za slovenski hokej je to pravzaprav največja zmaga po tisti, ko smo se prvič v zgodovini uvrstili v elito. Vsekakor. Neverjetno. In prav vsi si zaslužijo čestitke. Bravo, fenomenalno, res je. Nec smoliš, greva karte kupa za Soči. Ja, zdaj, skrajni čas je. Ja, neverjeten uspeh slovenske reprezentance. Tudi predsednik hokejske zveze. Ja. Matjaž Rakovec je med navijači s visoko dvigneno slovensko zastavo. Bravo, fenomenalno. Ja, in solze sreče danes tečejo, lahko tečejo in Slovenija si je že po dveh tekmah v Vojensu zagotovila nastop na olimpijskih igrah. Ja, tudi nama ohajajo malo solze sreče tukaj in res tukaj so čist premočena, zadnjih 5 minut so stala in neopisljivo tole. Kaj takega pa še ne? Olimpija. 98% obranjenih strelov Roberta Kristana na koncu. Tule je naš junak, danes igra 105. tekmo v reprezentančnem dresu. In zares fenomenalno. To je potrebno priznati in presenečen bi bil, če danes ne bi bil igralec tekme. Ja, z naskokom. Čeprav danes je celotna ekipa zaslužila naslov oziroma naziv igralca tekme. In obrazi danskih igralcev povejo marsikaj. Ja, vratar Fredrik Andersen je igralec tekme pri danski reprezentanci. Lahko rečemo najboljši igralec danske reprezentance, ne pa najboljši igralec tekme. Seveda bi vsi te priznanja Danci danes zamenjali za te tri točke, ampak naši zasluženo na olimpijskih igrah. Zdaj se je fenomenalno igro cel ekipa. O, David Rodman je bil izbran za najboljšega igralca. Ja, oba gola je zasegal za Slovenijo. Seveda. Tri gole že na tem prvenstvu. Tudi zasluženo in fenomenalno.
David Rodman je dosegel 3 od 6 slovenskih golov na tem prvenstvu. Pravi čas na pravem mestu, David Rodman, bravo. Izjemno. In seveda, tako kot je v navadi, po tekmi bomo danes, tudi danes, z veseljem prisluhnili na praznik, na Prešernov praznik. Danes bi bil tudi dr. France Prešeren zagotovo ponosen na rise, na slovenske hokejske reprezentante. In tudi mi bomo zdaj v čast našim fantom prisluhnili zdravljici. Zdravljico pred 5000 danskimi navijači, ki zdaj ploskajo tudi našim hokejistom. Zasluženo bodo naslednje leto odpotovali na olimpijske igre v Soči, kar je bil tudi eden od prvih postavljenih ciljev selektorja Matjaža Kopitarja, ko je leta 2010 prevzel vodenje reprezentance. Ja, res je. Nekateri so zmigovali, vrtiljuči, rekoč, kaj zdaj je. Visoke cilje moš vedno imeti, on to vedno podarja. Seveda, če verjamaš, seveda imaš tako borce na ledu, kot so imeli danes. Vse je, vedno moš biti optimističen, pozitiven in seveda samo z visokimi ciljmi lahko napreduješ. In Slovenija je danes nadela res nekaj neverjetnega in zaslužno je celo strokovno vodstvo in vsi igralci, ki so bili na ledu. Tako da res en velik dan za slovenski hokej, velik dan za slovenski šport, ker so v bistvu prva ekipa, ki se je uvrstila na zimske olimpijske igre. Ja, res fenomenalen uspeh, ki se ga morda v tem trenutku sploh še ne zavedamo. V prihodnjih dneh bomo šele doživeli pravzaprav ta velik uspeh. Videli smo solze sreče na obrazu Tomaža Razingarja, kapetana reprezentance. Tudi Robert Kristan je bil na robu, najbrž tudi ostali, ki predvsem tisti mlajši se sploh ne zavedajo, kaj jim je uspelo. Ja, seveda, čustvo je treba pokazati, zakaj ne. Ta pravi trenutek je, da se to pokaže, fanti niso zjekla, seveda je po takem uspehu, ki seveda preplavi hormon sreče in prav je tako, da treba to tudi pokazati. Še enkrat, vrtili so se na olimpijske igre in to v kakšno grupo. Mislim, da nasproti je ekipa Rusije, Amerike, sploh ne vem naprej v bistvu, ampak mislim, da grupa bo fenomenalna, tako da, Ja, fantom res kapa dol. Slovenija bo igrala na olimpijskih igrah, ja, z gostiteljimi Rusi, Slovaki in Združenimi državami Amerike, izjemno težka skupina. Toda, premagali smo 12. ekipo na jakostni lestvici, premagali smo 13. ekipo na jakostni lestvici, smo člani elitne divizije in smo potniki na olimpijske igre. Če to ni fantastično, potem pa ne vem. Tok smo hudi, da je že kar kiča stejo. Točno tako. In za danes naj bo to iz šampionskega vojenca, iz zmagovitega vojenca, iz olimpijskega vojenca, slovensko obarvanega vojenca vse. Slovenija je premagala Dansko z 2-1 in bo potovala v Soči prihodnje leto na olimpijske igre. Hvala lepa, vojenc. Midva z Bojanom pa se bo od vas zdaj lepo slovila. Ponovno pa se slišimo v nedeljo, ko bo slovenska reprezentanca ob 14. uri igrala zadnjo tekmo turnirja. Revijalno. Proti ukrajinski reprezentanci. In ja, ponovno slišanje takrat. Hvala za vašo pozornost. Dobro ste navijali in še vse nedeljo bomo navijali za rise, da bodo ta turnir zapustili brez poraza. Hvala še enkrat in naslišanje ponovno v nedeljo. Lep pozdrav. Živjo.